Handling je pravilno ravnanje z dojenčkom. Namenjen je predvsem dojenčkom, pri katerih so prisotni dejavniki tveganja in je del razvojno-nevrološke obravnave. S tem načinom ravnanja želimo normalizirati tonus tako, da zaviramo nepravilne in spodbujamo pravilne gibalne vzorce. Otroku tako preko vsakdanjih aktivnosti, ki jih izvajajo starši v domačem okolju počasi, omogočimo čim bolj normalne, čutno gibalne izkušnje v prostoru. V zadnjem času se tudi starši zdravih otrok radi odločajo za ta način ravnanja, ravno z namenom, da bi se s tem čim bolj približali naravnemu razvoju otroka in mu s tem omogočili kar najbolj optimalne okoliščine za njegov motorični razvoj. Vseeno pa je potrebno poudariti, da pri zdravem otroku zaradi velike variabilnosti v gibanju handling ni nujno potreben. Ko otroka polagamo na podlago, sežemo z roko med nogami, podpremo ramo, glavo, prav tako z drugo roko sežemo od vrha glave do medenice in položimo otroka na podlago, najprej medenico, ramo in potem glavo. Slačenje in oblačenje poteka večinoma na boku. Pri slačenju hlačke nogica večinoma pokrčena spredaj, slečemo preko medenice, zadržimo nogo pokrčeno in slečemo hlačnico. Nato otroka obrnemo na drugo stran. Če otrok z roko ne sledi, jo peljemo zraven. Ponovno se rahlo opremo preko medenice, nogo pokrčimo in slečemo hlače. Pri slačenju zgornjega dela dajemo otroku podporo preko medenice, tako da ga čim bolj približamo k sebi. Roka je pri slačenju pokrčena spredaj, dlan je vedno obrnjena proti obrazu. Rokico fiksiramo preko komolčka in potegnemo rokav dol. Otroka obrnemo na drugo stran. Ponovno ga približamo sebi. Pokrčimo roko spredaj, dlan gleda proti obrazu in slečemo majčko dol. Otroka obrnemo potem na hrbet. Slečemo pleničko. Pri anogenitalni negi nogice pokrčimo na trebušček. Ko pleničko nameščamo nazaj, nogo pokrčimo ponovno v liniji trupa na trebuh in koleno usmerimo proti nasprotni rami. Nastavimo pleničko, pokrčimo še drugo nogo in jo ponovno usmerimo proti nasprotni rami. Zdaj še oblečemo otroka. Za zgornji del ga ponovno približamo k sebi. Naberemo rokav. Vaši prsti grejo skozi rokav. Roko pokrčimo spredaj, dlan gleda proti obrazu. Zadržimo roko v pokrčenem položaju in oblečemo majčko. Obrnemo na drugo stran. Še hlačke. Rahlo se naslonimo preko medenice, nogo pokrčimo, oblečemo hlačke in zadržimo nogo spredaj. Potegnemo hlačke čim više v pasu, ko obrnemo na drugo stran, naberemo hlačnico in preko pokrčene noge oblečemo hlačke gor. Ko otroka dvigujemo, ponovno otroka približamo k sebi, sežemo z roko med nogami, podpremo ramo, roko, prevalimo otroka na roko, sežemo z drugo roko od vrha glave do medenice in dvignemo otroka v naročje. Najprej glava, rama, potem medenica in si ga položimo v gubo komolca.